Zdravo vsem, jaz sem Maruša, z mano na predpisani varnostni razdalji plus enih 300 metrov. Anže. Pozdravljena soseda. Anže, še vedno doma, še vedno si v redu? Ja, zaenkrat oboje ja. Doma in v redu. Naj tako ostane, prosim. To je odbita dobita. V naslednjih 30 minutah bova poskušala odgovoriti na številna aktualna vprašanja, ki sva jih zaznala v minulem tednu, pa ker v teh časih vse traja veliko dlje, uživajte torej v novi epizodi, ne vem, nekaj mesecev. Anže, s kom se bova pogovarjala? Z nama je Jonas Žnidaršič, človek, ki ima rad računalnike in internet in vodi oddajo na televiziji Slovenija. Kaj dogaja z Jonasom? Če sem ti naredil dovolj dober intro, Jonas, povej. No, če bi hotel, če bi bil tečen, bi lahko imel pripombe. Ampak nekaj drugega moram na začetku takoj vaju okregati. Povej. A samo, kadar Kuzla vrat skače, pokličete svojega botra oddaje. Ne, na vsake 3 leta. Ja. Saj veš, na kaj cikam. Ja, seveda. Tako, avtor imena odbita dobita. Jonas, kako kaj doma, kaj počneš v teh dneh? Saj si predstavljata, najbrž sta vidva v isti godli, razen da vaju še bolj kot mene z bičem gonijo delati. Odbita dobita. Ok, predlagam, da gremo k prvi aktualni temi, k najbolj zaželenemu in iskanemu kosu outfita v teh dneh. To je maska. V odbiti dobita bomo govorili o maski, ki jo lahko natisneš. 3D printer se mi je sicer zdela taka za navadne vsakdanje uporabnike tehnologije, ne preveč uporabna tehnologija, ampak samo do zdaj, do te korona krize, ker zdaj poleg, ne vem, igrač ali pa stojal za svinčnike lahko 3D printer izdeluje zaščitne maske. Jonas, kako točno? No, moram mečken reči, da so bili 3D printerji uporabni tudi že prej. 3 tedne nazaj sem si sprintal en zamašek za bano, ker sem jo tam na unem utrgala v naš špaga. Pride prav, ne? No, zdaj pa v teh kriznih časih pa sploh. Saj poznata to našo akcijo zaščitimo.si. Začelo se je tako, da se na neki mailing listi kar naenkrat nabrali 100 imen ljudi, ki imamo doma 3D tiskalnike, in če bi pomagali in če bi začeli tiskati maske, in smo se ful se nas je javili. No, pa je pa to, izgleda, neka firma prevzela organizacijo, nas vse pohopsala pod svoje okrilje in zdaj tiskamo doma maske kot nori. Moj printerček, mogoče ga zdajle v ozadju slišite, ne vem, če bo do tja mikrofon potegnil, ampak zdajle imele, ta trenutek imele eno masko, 5 ur in pol pa traja, da natisnem eno. In zdaj te maske, če prav razumem, ti dobiš načrt pač za ogrodje maske, seveda brez filtra, do tega mogoče pol pridemo. Tako, ja. In ti ta načrt pač potegneš sebi, ga daš 3D printer in on ve, kaj početi. Tako, nekdo ga je objavil na internetu in smo takoj, seveda si predpočeš dol, načrt ga vržeš v printer in on že ve, aha, tlele recept in začne printati. Filtra ne moramo naprintati in damo noter 2 vrsti mask printamo, ene za doma, ene pa za profesionalno uporabo. In tiste za profesionalno uporabo oddamo v tehnološkem parku, kjer se jih zbere in potem jih ljudje tam noter zataknejo in zatesnijo prav take profi filtre. Te za domačo uporabo je pa dovolj en HEPA filter, čisto navaden HEPA, samo da je HEPA filter za avto, ga razrežeš in potem noter v masko vstaviš, vse je treba zelo natančno zatesniti, da ne bi nikjer kakšen virusek noter penetriral. Pa pred prvo uporabo je treba masko ogreti v vroči vodi na 60 stopinj, da se ta že natisnjena maska, ki je iz plastike, sicer biorazgradljive, se zmehča nekoliko in potem si jo na obraz prisloniš in si jo po svojem obrazu prilagodiš čist lepo po bradici. Aha, ta postopek pa poznam še iz mojih košarkaških časov, ko smo za zobet skrbeli, ko si dobil tisto. To je, ko si pa noto griznu, ne? Ja, tako, ja. Ok, to pa nisem vedel. Kako veš, da je maska učinkovita? Mislim, kje dobite vaša skupnost navodila, po kakšnem načrtu te maske printate, da je varno? Kaj v bistvu vse morate upoštevati? Vsa navodila dobimo na
zaščitimo.si. Za nas med sabo, ne, imamo pa tudi neko grupo na Slacku, in tam se vse pomenimo. No, ampak ta navodila je nekdo predpisal? Ali? Ja, nekdo jih je objavil na internetu, mi smo prvo prevzeli, si rekli, da okay, za prvo silo je dovolj dober, pa je pa en naš fant ta načrt vzel, pa popravil masko, naredil malo po svoje, še bolj natančno, pa smo upoštevali še neke navodila strokovnjakov, pa da seveda prva serija mask, se spomnim, to sem jih nesel že 14 dni nazaj, se spomnim, prvih 6, ki sem jih nesel v tehnološki center, tiste so bile za testirati samo in smo dobili pripombe, dizajn popravili in tako gre naprej. In vsak teden pride nova verzija, še boljša. A pa zdaj ste že na različica kaj, 4.0? 6. Okay. Bravo. Všeč mi je, da je to vprašanje imelo odgovor. No, Podatek je čisto resničen, brez zajebancije. Okay. A pa prej si omenil, da gre to za biorazgradljivo plastiko. Daj samo to še povej, prosim, da si ljudje lažje predstavljajo, kaj ta 3D printer printa. To plastika je zdaj zelo širok pojem, ampak pa potem, kaj če te plastike zmanjka, če tonerja zmanjka za ta tiskalnik. Kupaš noga, tako kot vsazga. Tako imenovan filament je to. Gre za eno plastično žico, kako ne rečem drugače, vrvico, ki je navita na en kolut v premeru 1,75 mm. In obstajajo različni materiali, ki imajo različne lastnosti in so uporabni za različne stvari. Recimo PLA je najbolj razširjen material, PLA latinskega imena, da ne vem iz glave. Ta je najcenejši, je pa nekoliko, ne da krhek, tok je. Potem imaš PETG material, ki je nekoliko bolj upogljiv, pa spet bolj odporen na vročino. Pa najlon, če hočeš sprintati kaj res trdnega in nezlomljivega. Potem imaš kakšne materiale, kjer so v plastiko pomešani delci lesa, da potem print, se pravi tisto, kar natisneš, zgleda, kot da je narejeno iz lesa. Čuda enih stvari je na voljo. Karbonski filamenti, močnejši od jekla itd. Kaj pa, če jih zmanjka, kaj se pa potem zgodi? Kako misliš, da bi jih svetovno zmanjkali? Ne svetovno, ampak jaz sklepam, da ti nisi imel doma. Za Amazona naročim, seveda. Tam poiskal sem si, seveda sem imel dovolj časa za research in je trajal. Mislim, da kar mesec in pol, preden sem najdel čisto najbolj cenovno ugodno varianto, tako, da je še printer v redu, da ni za nič. Najdel sem, kako se reče, sweet spot, sladko točko med razmerjem in ceno na Amazonu. Zdaj, ko printam maske in ko vem, da ga bom rabil veliko, sem ga naročil 10 kg naenkrat in ga bo zadost, upam. No, če ne, oba spet naročil. Kartica. Na kartici se nič ne pozna. Potegneš iste, kot prej. No, če obstaja dober namen za zapravljanje, je to definitivno eden od njih. Končno smo našli enega, ja. Končno smo našli nekaj koristnega zakupovati na Amazonu. Jonas, koliko mask si natisnil v teh karantenskih tednih, pa koliko ste jih skupaj? Zdajle 2 ducata sem jih že. Koliko jih je, pa še seveda, tule na mizi mi leži jih spet, čakaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evo, 11 se printa. Odnesel jih bom jutri. Prve prototipe so preizkusili tudi v izolski bolnišnici, če sem prav razumela. Kakšni so odzivi? Imate kakšne odzive uporabnikov? Zadnji odziv je bil, da mogoče preveč tišči in je si že en mulj zmislil, še en dodatek k maski, ki ga daš med gumice na zatilju, da ne špona tok, da ne reže tok elastika v glavo. Evo. Super, to je zapravo, pri različici 8.0 bo že ne bo več pripomb, sklepam. Vse veš, kako je v softverju, kako je v hardveru. Tam še ne par iteracij, pa bomo pa lahko že prodajali. Zaenkrat jih ne. To upam, da je jasno. Ja. Nihče od nas ne bo potegnil nič, seveda celo prispevamo svoj filament, svoje materijale. Se je pa javil tudi že nekaj firm, ki je založilo
tiste, ki imajo malo manj doma zaloge s filamentom, tako da ga zmanjkalo ne bo. Zdaj, če kdo to posluša, pa bi tudi on to doma, kaj rabimo, 3D tiskalnik najprej, ne? Da se pridružimo skupnosti. Tako, zdaj je cena že smešno padla. Jaz, ko sem začel s 3D printanjem, kdaj je bilo to? 2012 sem imel prvega, tako ogromen delta printer mi ga je naredil en inženir, prav hudo ga je naredil inženir iz Velenja. In takrat me je to koštalo hudiča, koliko je bil Jurija, pa €0,5, pa še to zato, ker sem bil friend, ne, pa še to je šlo samo za stroške. Zdaj, moj Prusa tiskalnik, češki, ampak eden najboljših na svetu, ziher v tem rangu, je tam okrog €700, 700-800 €. Pri nas so pa seveda najbolj priljubljeni tiskalniki Creality in se mi zdi, da se najcenejšega tam že dobi za 200. Zanimivo. Se že da tako, malo doma. Je pa to še vedno hobi. Ne poznam vsaj printerja, ki bi ga res lahko dal, evo, babi, tlele imaš printaj, ne. Je zmeri treba kaj pošraufati, zmeri treba kaj namazati, kaj se zatakne, pa kakšen del zamenjaš, pa tako. Zaenkrat, ampak kmalu bo seveda prišel dan, ko bomo imeli mi vsi doma 3D printer v obliki mikrovalovne pečice, priklopljen bo na internet, gor bo meni in boš samo po meniju, rabim za piknik plastične vilice pa žlice in boš pritisnil in ga boš imel sprintanega ker bojo seveda hitri čez pol ure. Kot vedno, ko se pogovarjamo z Jonasom, Anže, živiva v prihodnosti, ne? Kdaj bo to, Jonas, da bomo vsi imeli 3D tiskalnik doma? No, leta pa šnaj. Zaščitimo.si, seveda vsi linki tudi v zapiskih na val202.si poševnica odbita. Odbita, dobita. Še ena tema razburja že več dni. Zoom zagotovo poznata, en tak fajn uporaben pripomoček za sestanke nadaljavo ali družinska kosila nadaljavo. Lani ga je uporabljalo 10 milijonov ljudi, letos zaradi pandemije že 200 milijonov. Dobra rešitev za videoklic pa je potem pristala v tehnoloških in drugih medijih zaradi ranljivosti. Baje, da se je dalo tudi vdirati v tuje videokonference in se priključiti pogovoru, no, če se na sestankih pogovarjate občutljive stvari, tole zna biti vsaj nerodno, ne? Ja, če smo natančni, ni se dal jih vdirati v poljubno konferenco drugih, ampak je software bil tako pomanjkljivo zdizajniran, da ni predvidel recimo, da če si še vedno v listi enih, ki so že bili na enem sestanku, če potem kdo med njim uporabi isti link in zalaufa spet Zoom konferenco, si ti avtomatično povabljen in lahko noter pa upadeš, ne da bi oni tega to pričakovali. Potem še zanimiva luknja je bila, to je bilo pa že 2 leti nazaj, ko so mulci začeli šerati na družbenih omrežjih svoje linke, ob 6 imamo pa mi učenje nadaljavo, ki ga že dolgo imajo, ponekod na šolah, ne v Ameriki. In so pošerali linke, in ko se je šolska ura začela, so se seveda zbrali učitelj in učenci, pa se je pa še priklopil še kdo tretji, in pa so se si stali sprašali, kdo je pa ta pa štala, pa začali, jaz bi se pa rad sam kaj naučil, pa seveda pol delo štalo tam. Tega imaš, na YouTube imaš ful teh posnetkih hudo zabavnih. No, to je bila druga stvar. Zdaj se je pa izkazalo še, da čeprav reklamirajo, kako je pretok podatkov, dovolj zaščiten s šifro, z enkripcijo, da se videa ne da dekriptirati, se je pa izkazalo, da ni end-to-end. Pogovor je že zakriptiran, ampak čist na koncu, ko se prenese od tvojega doma, gre čez nek kitajski server, kjer se pa sprav nekam in tisti prehod pa ni več enkriptiran, ga lahko gleda kdorkoli. Sej, milo rečeno, da ima Zoom kakšno varnostno pomanjkljivost, pa pred kratkim je bila potem še ta mini škandal, ki se je zgodil sploh za uporabnike, ki imajo Mace. Tam je pa sploh štala. Ja, jaz kot uporabnik Maca se seveda, to sem pozabil povedati, Zooma ne dotaknem niti štango. Tam na Macih se je pa izkazalo, da instalacijski software
ne dela po pravilih. Se pravi, tisti inštalacijski paket nam je, ko ti dvakrat klikneš in se ti odpre okno in te vpraša, ali bi inštaliral Zoom in potem rečeš, ok, dovolim in inštalacijski program kar takoj se ugasne. Veš, kaj da si pritisnil kvik, čakaj, kako je pa to tako hitro naredil in se izkaže, da je ta paket inštaliral svoj softver, še preden si ti dal dovoljenje, še preden si pritisnil OK. Ja. In potem še to, če si ga deinstaliral, je še vedno pustil laufati kot super user v backgroundu svoj web server, ki je pa imel možnost, da takoj, kadar hoče, softver inštalira nazaj. Tisti je bilo pa noro. Ja. To je bil pa prvi tak primer, ko sem rekel od nekega tehnološkega podjetja, no, ki je očitno kar veliko, ne glede na število uporabnikov, Ja, da so si nekaj takega dovolili, to je bilo pa zame res tako. milijoni. Ja. No, in zdaj, ko se pogovarjamo, več kot očitno Zoom mogoče ni najboljša izbira v teh časih. Jaz mislim tako, zdaj. Ne zdaj pretiravati, ne si delati opravkov s tem. Če nimate nič kaj prav tazga, kar bi koga res zanimalo, lahko uporabite, kot res vem, Zoom kar prek browserja. Ja. V browser zalaufaš, pa zoomaš, ker imajo drugi ljudje Zoom. To je že kar dober nasvet, da je mogoče se raje v brskalniku to dogaja, ne v tisti aplikaciji. Ne. Tako, ja, ker brskalnik ne bo nikoli imel nobenih dovoljen pisati po tvojem kompjuterju, če mu ne dovoliš. Pa potem še to, kar si prej omenil, da se ne pošilja tistih linkov že z geslom noter, kakor vem. Tako to pa sploh, ja. Tako, ja. Ja, Zoom tako deluje, da lahko generiraš seveda Zoom povezavo za sestanek, kjer je že geslo noter, in potem, če ta povezava zaide kam, se ti lahko Jože pridruži, čeprav nisi hotel, da je Jože na sestanku, ker je to povezavo nekje našel na internetu. Ne? Evo, Zoom bombing. Tole v YouTube tipkajte, Zoom bombing. Potem mislim, da se ga res noben ne bo dotaknil. Je pa še vedno res, da obstajajo alternative, kot je dobri stari Skype. Ja. Pa potem Google ima svoje rešitve, Apple ima svoje rešitve, sploh za domače ljudi, ta FaceTime podpira več ljudi skupaj. Tako da ni zdaj treba vsi kot kako muhe na med. Če sem prijazen, pač na Zoom leteti. Pa se veš, največji problem je to, vse imaš izbiro, ampak si od drugih odvisen. No, veš, jaz ne bi imel nikoli na kompu inštaliranega Microsoft Worda, če ne bi skozi dobil dokumentov in doc formatu. Ja. Jaz tudi. Shit, dajte mi mir. Ja, v teh časih, ko se pa ljudje ukvarjajo še svojo družino, ki mogoče ni toliko vešča pač računalnika ali pa telefona, je pa Zoom, glede na to, da res pomaga na dobre in na slabe načine, je včasih res fajn izbira, ker ljudem čim manj treba narediti, ampak seveda to za sabo potegne potem take neljube reči, ki smo jih zdaj omenjali. Kater se ti zdi pa tebi najboljši? Jaz bi rekel, da mogoče kar se lahkote uporabe tiče, pa zdaj samo čakam novico, ko bo rekli, kaj vse je pa tukaj narobe. Google pozna eno aplikacijo, ki je naredil in se reče Google Duo. Aha. In moram reči, da kar se tiče lahkote uporabe za nek video, tudi med večjimi ljudmi, moram reči, da sem kar prijetno presenečen, kako dobro deluje. Se mi zdi, da je to nekako Google odgovor na Apple FaceTime, ampak če pogledamo nekak sloves obeh teh podjetij, bi jaz v bistvu videoklic prej zaupal FaceTimeu, kot čemorkoli od Googla. Zato, ker Apple ne bo, ga ne zanima tržni delež, tisti denar, ki bi ga dobili z špioniranjem. Tako, ja. Tako da... svojih. Oni prodajajo hardware, software in to ni biznis. Google pa se veš, ti je pa advertising, tle so pa stvari bistvenega pomena. Sicer pa zdi se mi, da v podjetju Zoom te dni kar pospešeno delajo in rešujejo stvari. Mogoče bo vam že čez 2 tedna spet priporočala, če bodo uredili, ne vem, in ga posodobili. Odbita do bita. Še eno temo odpiram, ker smo vsi desetletje ali več na Twitterju.
Ker me malo skrbi, kolegu Alanu Orliču so izbrisali Twitter profil, če sta opazila, enostavno so mu sporočili, da je njegov profil začasno suspendiran. Sumi, da zaradi nasprotovanja uvedbi zloglasnega 37.a člena dopisal mi je še, navajam, ker me poznaš, veš, da nikogar ne pošiljam v kraške jame, da bi ga ustrelil, da bi koga žalil, samo zapisal sem, da se mi zdi, da ima vojska pametnejše delo od varovanja meje. Resnici na ljubo je treba povedati, da se je to že pred Alanom Orličem dogajalo že prej. Jaz recimo zato nisem vedel, ampak se je to dogajalo objavljavcem, kako se reče, posterjem, se pravi ljudem iz drugega pola politike. Ne, da so se levičari pritoževali nad desničarji. Kakšna je bila točna vsebina, ne vem, sporna, in so množično začeli prijavljati na Twitter in je bilo res par teh izrazito desnih oblikovalcev mnenja, so se jim blokirali računi. In baje, da je tako zaenkrat, kar me totalno čudi, da ti lahko account na Twitterju zaklene tudi njihov robot. In to čistko avtomatično, če imaš preveč prijav. Ampak spet glede na število sledilcev. Ne? Ker recimo mene, vem, da so me prijavljali, vem, ker vidim po komentarjih, ki jih dobivam na svoje tvite. Ne? Ampak nisem bil nikoli skenslan, ker imam najbrž preveč sledilcev, ali kaj. Orlič jih je imel malo. Ne vem točno, zakaj je šlo, gre pa seveda za škandal. To se ne dela. No. Ja, pa tukaj je še ta komponenta, ne, da zdaj sklepam že spet, ne, ampak da so te prijave potem pridejo tudi od fiktivnih računov, ne, ker eno je, če te prijavljajo dejanski uporabniki. Ne. To je pa res, ja. Potem je pa že spet neka nova igra, ne, ko so to dejansko boti, ki ustvarjajo račune in potem prijavljajo nek račun, s katerim se mogoče ne strinjajo. Pa zdaj ne glede na to, v katerem političnem polu te boti nastanejo. Ne. Ja, že, ampak žal vidimo, da teh botov veliko več, na levi strani, sploh ne vem, če kdo se s tem ukvarja, ampak te roboti, anonimni accounti, v veliki večini prihajajo z desne. No, zdaj pa kot človek, ki je res na Twitterju že dolgo, ne, jaz mislim, da ko sem jaz tebe posledil leta 2008 ali 2009, si imel 260 sledilcev in smo vsi rekli, le Jonasa, ta ima pa 260. Ne. Takrat, ko je Twitter nekako obljubljal neko hipno debato in vse te reči, ne, kje samo ti vidiš to platformo leta 2020, ne? Koliko misliš, da je skrenila, ali je bilo to zelo neizogibno, ne? Ali bi mogel Twitter mogoče kaj več narediti, da bi zamejil pač takšne in drugačne ekscese, ki se dogajajo na tej platformi? Res se zdi, da so tam gor samo slabe stvari in samo kontroverzne teme. Jaz bi se kar strinjal z Žigo Turkom, ne, ki je za svobodo. Se pravi, ne bo svoboda, ne se govori, ne. In da bi bilo, to cenzuriranje, pa prepovedovanje tega, pa tega se ne sme reči, ne pa kaznovanje. Drugo je pa, kadar to začnejo početi avtomatski roboti. To pa več ni odraz stanja v človeški misli ta moment. To pa pač ni. Roboti ven, marš. Proti temu bi se morali najbolj boriti. Saj ne vem, sem za svobodo govora, ampak fake news. Jaz bi tako rekel, ja, svoboda govora, ampak lagati se pa ne sme. Lagati pa ne, to pa preganjati strogo. Se pravi, večna debata med omejevanjem kakršnega koli govora. Ja. Čeprav gre za platformo, ki je zasebno lastništvo, pa bi se lahko vsaj sama odločila, kaj hoče, pa kaj ne. Pa to vse en prepušča nekako ali botom oziroma ljudem, ki se jim da prijavljati tvite, a ne. Vse je težko to poštimati, vse vem, da je težko, zato ker je pa skozi debata, kdo pa to kontroliral, nekako, veš, mi imamo pa drugačno mnenje, pa a je to laž ali ne, je spet vprašanje pogleda, pa bla, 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 in je toliko enega sranja, toliko enega dela s tem, se mi pa zdi, da bi se pa te firme lahko vsaj malo potrudile. No. Mal pa res. Ja, optimistični moramo biti v teh časih. Na koncu Jonas in Anže
Vaju je kaj strah Googla, ki sicer tako kot ponavadi sledi lokacijam uporabnikov. Google je v času pandemije namreč začel objavljati podatke o spremembah gibanja na javnih površinah v 131 državah sveta, tudi v Sloveniji. Gre skratka za obsežne sklope podatkov o tem, za koliko se je zmanjšalo število ljudi na posameznih krajih, glede na širše povprečje v predkoronskih, naprimer, časih. Za Slovenijo, naprimer, v restauracijah, barih, nakupovalnih središčih, muzejih in drugih javnih ustanovah se je obisk zmanjšal za 88%, v bivalnih soseskah pa seveda se je gibanje povečalo in sicer za 13%, ker vsi ostali ne hodijo na sprehod s telefonom. Ja, glej, ne? Zanimivo je pa seveda pri tem to, da koliko smo naenkrat, ker so ti podatki, ki jih je Google zbral, zelo uporabni, koliko smo naenkrat navdušeni na to tehnologijo, fajn, s tem si bomo lahko veliko pomagali, naša oblast si bo lahko s temi podatki pomagala, še Google, še. Ne? A je benti, še včeraj smo pa turali, sledijo mi, pa to bom firewall rabim, pa zaščititi se moram, pa to oni meni že ne bojo sledili, pa ne bom dal svojih podatkov, pa kakšen je to policijski svet, ne več država, ne, to je globalna policijska prisila in kontrola, Orwell, taž 284, je vem ti, pa se gre pa tip pelati z avtom, pa mirne duše, pogleda na telefon, pa reče, Google, prav, da je tlele gužva, gremo po drugi cesti. Anže, kaj ti misliš, midva o tem vedno govoriva zelo veliko? Ja, mislim, mene tukaj, kar me je že spet najprej, da mal na pozitivno to probam obrniti, čeprav ne, da si to Google zasluži. Zdaj so vsaj lepo na tej spletni strani napisali, kako točno ne bi te podatke zbirali, predvsem pa bolj ključno, kako te podatke posredujejo, da jih anonimizirajo in vse ostalo. Zdaj, kle gre že spet za zaupanje, ne, okoli tega pač ne gre. Je pa pač Google problematičen s tem svojim location services podatkom oziroma nastavitvijo, ne, ker so v preteklosti jo že tako na čudne načine predstavljali uporabnikom. Ne. To sem midva v Odbiti že kar nekajkrat omenjala, ko so v bistvu imeli vse skupaj narejeno tako, da če si ta location services izklopil, ne, je pa potem v eni drugi delu aplikacije od Googla še vedno sledil tvoji lokaciji, ne, čeprav ki ni imela veze in poimenovanja z lokacijo. Ne. Tako da tukaj se jaz potem vedno bojim Googla, ne, ker so to zaupanje že kar malo izgubili zaradi takih potez. Ne, ko saj ste izklopili location services, ampak veste, imamo pa tam še nek web and apps data, kjer je pa tudi lokacija, čeprav ni nikjer omenjena. Ne. Tako da potem, jaz sem vedno skeptičen do takih podatkov, ko jih dajo ven, pa lahko tam od spodaj 6 odstavkov napišejo, kako jih anonimizirajo in ne vem, kaj so še z njimi počnejo. Ne. Tako, kot je Jonas tudi prej rekel, ne, Google je oglaševalsko podjetje, živi od tega, da jih ljudje uporabljajo njihove storitve, zato so tudi brezplačne, ne, v narekovajih. Tako. In je treba pač pri teh rečeh dejansko paziti. Ne. In še ne reče, ne, Google bo insistiral na tem, da obdržijo čim več kontrole, ker to je njihovo kruh in maslo. Ker če se vrnemo čistko na idejo samega Googla, ne, in oglaševanja na njem, zakaj so tako uspešni? Skrivnost je v podatkih, v targetiranju, kje si ti doma. Kadar daš ti si neka firma in daš reklamo na televizijo, tele imate Pomurka šunko, jo moraš predvajati po vsej Sloveniji, razumeš? Ti nič ne pomaga, če si ena firma in hočeš oglaševati in daš reklamo na televizijo in jo pa mora gledati vsa Slovenija, tudi ne vem, v Rožni dolini ena vegi baba, razumeš, ki ti oglašuješ šunko. In si vrgel denar proč. Pri Googlu pa ni tako. Google ti ne bom kar ponudil. Razumeš, korenčka, če si burgeraš. Ja. In obratno. Odbita, dobita. Jonas, hvala, da si se oglasil v Odbito, dobita. Naslednjič bo zelo verjetno prej kot v 3 letih. Upam. Še na mnoga leta. Ja, ne bomo pozabili na botra, Jonas. Ne bomo pozabili na botra. Na čim več mask, Jonas, ostane zdrav, dobro, tiskajte še naprej. Anže, kaj bova počela midva, kam greva? Seveda so vse epizode tega podcasta na val202.si poševnica Odbita in v vseh podcast aplikacijah
Ja, hvala vsem, ki nam dajete ocene v Apple Podcasts. Pošiljamo pa tudi pismo, če greste na val202.si /odbita, je tam en obrazec, kjer se lahko naročite na najn newsletter, tako da ful hvala. Tako je. Se slišimo prihodnjič. Jonas, srečno, Anže, adijo. Čau. Adijo.